Naše podjetje Vulkanizerstvo Furlan s 25-letno tradicijo skrbi, da ste za volanom srečni, zadovoljni, predvsem pa varni. Naš prodajni program zajema pneumatike za osebna vozila, pneumatike za tovorna vozila, pneumatike za kmetijsko mehanizacijo, prav tako lahko uredimo pneumatike za viličarje, gradbeno mehanizacijo in pa motorna kolesa. V naši delavnici lahko vse te pneumatike zmontiramo in namestimo na vozilo. Vulkanizerstvo Furlan je tukaj zato, da vam svetujemo, katera je prava pneumatika za vaše vozilo. Vulkanizerstvo Furlan je družinsko podjetje. V tem podjetju cenimo zaposlene in naše stranke. CarLite je sistem pralnice, v kateri je pranje vozila omogočeno z ščetkami, krpice pa ne puščajo nobenih sledi na avtolaku. Najprej pregledajo pneumatike. Prav tako je zelo pomembno, da preverimo vse tekočine. Olje, hladilna tekočina, tekočina za pranje vetrobranskih stekel. Vse to pa vam ponujamo v hitrem servisu Vulkanizerstva Furlan.